Dobrodošli v pravo posebnem video. Tale današnji video je zelo zanimiv, ker se bomo pogovarjali o pomenu roleplaya. Kaj bi smo pomeni roleplay, kakšne so napake, katere delamo, oziroma znane napake, katere smo lahko ujeli. In malce povedali bi so zgodovino roleplaya, kje se je to zgodilo, kako se je to zgodilo, kako je nastalo, kam vse to sega nazaj in kje smo danes. Poglejmo si. Prvo vprašanje in najpomembnejše verjetno je, kaj pomeni roleplay. Seveda to ni slovenska beseda, ampak je iz sveta vzeta beseda roleplay, se pravi, kaj pomeni? Pomeni, da igramo nekaj kot vloge. In kaj to pomeni? Se pravi, v enem stavku oziroma definicija roleplaya je, da mi igramo simulacijo realnega življenja v virtualnem življenju. Potem pa podrobnosti pa pomenijo spet, da si mi recimo v igrah, se pravi natančneje sedaj mi govorimo bolj za GTA, ali pa tudi kakšnih drugih RPG igrah, katere to omogočajo, mi naredimo karakter, se pravi ali si naredimo samega sebe, kot imamo, kot smo v realnosti, ali ga naredimo čisto nekaj drugega, se pravi naredimo si karakter in z njim igramo realno življenje v igri. To ne pomeni, da lahko delamo vse, kar je v realnem življenju v igri, oziroma delamo tisto, kar nam tisti igralni svet ali server ali karkoli je tisto omogočil. Se pravi, ne moramo delati, se pravi, vsega točno določeno tisto, kar lahko delamo v realnosti, ampak lahko delamo tisto, kar nam omogoča server. Potem naslednje vprašanje je, kako začeti roleplayati, oziroma kako začeti graditi vaš roleplay. V primeru GTA-ja boste prišli na nek server, vrglo bo v eno sobo, kjer boste si morali ustvariti vašega karakterja. Večji serveri imajo oziroma zahtevajo, da vi napišete tudi zgodovino vašega karakterja. Se pravi, zgodovino oziroma nek življenjepis, kakšen karakter vi predstavljate. Ali ste najstnik, ali ste starejša oseba, ali ste že mogoče dedek, ali ste še mali frot, verjetno mali frot se morate biti, ker so samo večji ljudje tam, se pravi po višini. In potem si vi ustvarite svoj karakter. Zdaj glih sem recimo primer, povemo da je, zdaj glih sem zaključil šolo, šel sem nekam delat in sedaj me mikajo prodaje vozil. In se vi prijavite recimo za prodajalca vozil, ampak ne morete videti vi pri prodajalci vozil, če ne veste roleplayati. Kako roleplayati? Se pravi, vsak se je moral enkrat naučiti, noben ni prišel in začel samo roleplayati, fantastično, tudi jaz ne znam roleplayati najbolj, ampak se trudimo, vsak se trudi po svoje in važna je domišljija. Zakaj je važna domišljija? Se pravi, mogoče ste stari 10 let, mogoče ste 30 let stari, verjetno, oziroma lahko rečemo pod narekovaj, verjetno bo tisti, kateri je star 30 let, imel več izkušenj v realnem življenju, definitivno bo imel, in zato bo lahko več domišljije, več informacij iz realnega življenja prenesel v virtualni svet, kar pa seveda ni tu tudi nujno potrebno za zmago v roleplayu. In roleplay se gre nekakšno tako background tekmovanje, se pravi, kateri premaga v roleplayu drugega. Če si v izgubljenem položaju, moraš pustiti, da roleplay teče tako, da boš izgubil. Se pravi, je tisti, kateri je bil na drugi strani, roleplay obrnil v boljše smer, oziroma naredil drugačno taktiko, katera te je privedla v tega, da boš ti v tistem trenutku poražen. Zakaj govorimo o poraženosti in pa zmagah in pa to? Roleplay serveri se pravi predstavljajo virtualno življenje in tudi v realnem življenju imamo denar, imamo avte, imamo hiše, imamo bogatstvo, premoženje, s katerim potem kupujemo stvari, s katerim potem denar obračamo, si moramo hrano kupiti, vse žive stvari tam. In če v primeru zgubite roleplay, morate mogoče tudi mora biti izgubite kaj denarja. Samo malo. Zgodovina roleplaya. Roleplay se je pojavil, ne boste verjeli, leta 2003, ko je prvi mod za multiplayer prišel na GTA Vice City. To sem prebral na nekaterih angleških straneh. Takrat so oni to nekako poskušali spostaviti nekakšne mode, čist majhne mode, se pravi na GTA Vice City. In potem prvi pravi roleplay server se je odprl leta 2006, ko se je odprl v bistvu na San Andreasu,
SAMP, SAMP, po domače SAMP. Tudi nekateri igralci, kateri zdaj igrajo 5M, so že takrat igrali SAMP, to mene ni zanimalo, niti približno ne. Tudi 5M dolgo časa jaz osebno nisem igral. In tukaj se bomo gledali nekaj slik SAMPA, vidite tudi tukaj so imeli že, se pravi model, že so igrali vloge policiste, reševalce, nekako je bila ta povezanost v roleplayu, se je začelo razvijati, kako naj povem. Tem naslednji server, seveda ko je prišel GTA 4, je bil roleplay server za GTA 4 takrat, pa se je že začelo, kar mi sedaj danes smo priča in lahko igramo, se pravi, da dobiš licenco za avto, potem dobiš licenco za orožje, si lahko tisto bolj posebno reševalec, gasilec, policist in imaš neke določene vloge, tudi civilist. Če si civilist lahko že bil prej, ampak imaš že določene naloge, imaš že nekaj misij, katere lahko opravljaš kot, se pravi, pravi civilist, pod narekovanjem seveda. In igra je seveda se razvijala, to tudi omogočala, se pravi, novejšo moderno tehniko, tudi grafično je bila bolj napredna. In ja, danes smo pa prišli do 5M-a in smo priča 5M-u. Čakamo mogoče na GTA 6, ampak ne vemo, če bo realno prišlo. Kdaj bo prišlo, nimamo nobenega kluja, sledi, se pravi 5M, tukaj smo danes, je pa star približno 4 leta, predtem pa je bil 5 Reborn. 5 Reborna se sploh nisem dotaknil, 5M-a sem pa se sam dotaknil komaj da aprila leta 2019. Se pravi, dolgo časa je že to odprto in jaz osebno se nisem dotaknil, ni me bilo voljo tega sprobati in vem, da so moji prvi koraki bili, da sem jaz šel na kar na eno stran angliško in se prijavil za policista. Seveda ne moreš biti prej, če sploh nisi bil gor in da bi zaigral sploh server ali bil civilist. Ampak jaz tega nisem vedel in nikomu nisem niti to povedal, ampak ja. Tako se je to začelo. Danes smo priča serverjem, slovenskim serverjem, odprli so se zdaj v tem dobrem letu, leto pa pol, oziroma zdaj bo počasi že drugo leto, ko je na slovenski sceni 5M. Jaz osebno se spomnim, da so prvi bili World Slovenija, potem 5S, Slow RP, mislim, da to nekaj okrog tega se je vrtelo prvi server. Moj server, jaz sem se odločil, da grem na 5S in ni mi žal, bilo je fantastično. Takrat sem jaz začel moj roleplay. Definitivno jaz sem izkušnje imel z GTA LSP Defaria, takrat si mogel tam v bistvu z NPC roleplayat, oziroma tam si govoril, ej, stop policija, dajte vozniško prometno in potem si preko komand to pisal, da ti je on v bistvu dal. Tako da je bilo zanimivo in noben ni prepoznal za roleplay, noben se ni naučil oziroma vedel takoj, ko je prišel gor. Tako da se vsak lahko udeleži tega, vsak lahko sproba, ve okolice, kje živi, videl je že policista v živo, sigurno videl je reševalce, videl je v trgovini, kako človek proda kruh drugemu, ali pa vaši mami ali očeto in na ta način morate vi igrati vloge. Samo da se ne za računalnikom, ampak seveda morate v mejah, v teh štirih, kako bi rekel, vogalih, kot imate ekran, morate vedeti, da je to virtualni svet in da ni to dejansko pravo življenje. Dejstvo pa je, da so Slovenci, smo mala skupina, na 5M mogoče, ko so vsi serveri bili polni, pa smo lahko nekako ocenili, pa še vedno niso bili vsi gor, seveda nekim, to je težko, 500 igralcev, 500, 600 igralcev, 700 igralcev mogoče na slovenski 5M sera. Tudi nekateri z drugih držav so prišli, mogoče z bivše Jugoslavije, da igrajo pri nas, kar je zelo spodbudno, se pravi, da pridejo z takih velikih območij igralci k nam igrati, je zelo pohvalno. Moramo vedeti, da Balkan ima zelo dobre serverje spodaj in so zelo uspešni. Tako da vsak igralec, kateri pride z bivše Jugoslavije k nam igrati, je nekaj zelo dobrega. Ob tej priložnosti bi se rad zahvalil za naslednje posnetke Slow City-o, Slovenija 5M serverje SPS-jo in pa Flamingo RP-jo. Tile trije so mi najhitreje poslali nekaj failov, po domače povedano nekaj roleplay failov, oziroma bomo videli, kaj v bistvu so nam poslali. Hvala lepo vsem, če gleda kdo drug, kateri ne igra te tri serverje, vabljeni na te serverje, tukaj se boste definitivno učili roleplayat, ljudje vam bodo pomagali, so super admini, vsi se zaprašali tudi nekaj drugih server, kateri pač niso bili odzivni, nažalost,
Ampak vseeno imamo dovolj zadev, nekaj mogoče 15-20 video posnetkov, da bomo pregledali, kaj se v bistvu dogaja na slovenski Firenci. Evo ga, prvo smo izbrali, kako policija lovi enega civilista z ukradenim vozilom. In tale se odloči na koncu, da bo poletel. Malo je šel. No, to je definitivno Power Gaming. Kaj je Power Gaming, kjer je nadaljeval vožnjo? On bi lahko skočil, vendar bi se potem skantal levo desno in bi v bistvu moral umreti. Ker takšnega trka načeloma ne bi preživel ali pa se hudo poškoduješ. No, tudi tukaj vidimo, da gospod nima nobeni zadržkov, da odleti v tri krasne. No, tukaj pa še en video, kjer policisti spet lovijo enega gospoda. Tukaj je že izbil NPC-a, kateri se je čudno nazaj postavil na noge. In potem spet tale slavna skakalnica. Hopala, cupa. Potem pa imamo spet upala. Evo, taksist se zabije, podre ograjo, se zabije v drevo, v avto in se lepo odpelje naprej. Ne. Potem imamo tukaj primer, zdaj nekateri servi smatrajo to kot Gun from S, se pravi, da zriti potegneš pištolo, ne moreš samo potegni skrolčka in si vzeti pištolo. No, vidimo tukaj tale gospod z pumpo, je načeloma potegne pištolo iz riti, vendar je imel na sebi tudi torbo. Tako da nekateri servi vzemejo to kot, da je vzel iz torbe, nekatere pa je to Gun from S. Zanimivo. Vidimo, kako v bistvu policist tazne civilista gospoda, kateri je bil zgleda begon pred policijo. Gospod ostane in začne tepsti se policista. To ni mogoče, v nobenem primeru to ni možno. In na to še ubije policista, da začne tepsti. Seveda je bil spektator z strani adminov. In ga na koncu tudi policisti vseeno ograbijo. Upam, da smo dali dobro kazen. Ko je bilo zdaj to? Evo, poglejte si tale posnetek. Tale mi je zelo fascinanten, gospod je zgleda umrl. In je, sicer dobro, z njegove strani je to fail, da govori s tem gospodom, da je ne bi spel. In potem, gledajte tole, prije en gospod z motorjem, v roza majci z rumeno čelado. Čau, kaj ste vi reševalci? Ja, jaz sem reševalec. Aha, vi ste reševalci, no tale gospod je mrl, on pove primer, oziroma obrazloži situacijo, zakaj je mrl. In reševalec pravi, da on misli, da ima vse znake življenja in ga začne, poglejte. Moram je normalno. Poglejte, kaj začne delati. Gospod ga začne. Zanimivo, zadeva. Če je gospod v nezavesti, potem definitivno ne more ja, pa ta govoriti, to bi rekel, da je fail zdaj obeh. Od obeh, no. Zanimivo, zdaj ga. Torej, gospodje, so trije, proti eno policista, održijo pištolo, zdaj še tretji potegne pištolo iz sebe, držijo si trije na glavo policista in policist pravi, jaz sem imel zgubit. Evo, le, rekel, jaz sem imel prav veliko zgubit. Ne moreš to povedati, nisi sposoben biti policist. Majken, ne moreš to povedati, vsako življenje je pomembno, tudi če je rotlej. Potem je tu še primer, ko zgleda, pride en gospod in ima slabe namene, pa te začne samo enkrat bost oziroma ubijat in te zabrezi zdaj ubije in to je rdomet enostavno. Potem imamo tale primer. Ko sem to gledal, jaz bi tem ljudem zakuril računalnik. Jaz bi mamici povedal, da nam v življenju več ne preda računalnik. Oziroma naj ga stlači v kišto od računalnika, pa tam not naj bo za 2 tedna, pa pol naj prije ven. Tole je absurd, tole je najbolj slaba stvar, najbolj slaba luč, katera se daje serverju, da taki trije pridejo in nimajo kaj početi. Evo, upam, da si jih ubil policist. Please ubij, to bravo. Samo vkleni, to lepa, eto, eden. Super. To naj gre, boah, veš kaj bi jaz delal, leto, nekaj kakšne budalo, leto kakšne budalo je to, kaj si ti jo? Jaz samo gledam, ko sem živ. Potem pa imaš igralce, katerim sploh ni do
Roleplay-a. Zabavno. Mislim, ono, spoh ne ve... Si prišao trovat, ali si prišao si da... Prije gor fant, vjetno mladi fantić. I pravi, prosi mene, me, meni se ne da. Okay. Prva ven. Oh. Evo, gledaj. Monanjo. Ljudi, to je bilo to, malo je dolg video, ampak malo smo mi to pogledali, kaj pomeni su roleplay, izgodovina roleplaya, fejle, zanimivo zadevo, upam da vam je bilo všeč, upam da smo kaj novega se naučili, malo pogledali, kaj bi se delali, da še te stvari na tone, in če lahko govorimo, visto 4 ure skupaj, če želimo, ampak videli ste poanto, videli ste, kaj je fora, upam, da sem vam pomagal, upam, da sem kateremu novemu, kateri se še odloči, če bi roleplayal, mogoče dal malo upanja, ali pa karkoli, ne vem. Hvala za ogled, vidimo se na sledi video, mogoče kakšen live stream, pa gremo do 5000. Uživajte. Čau, čau. Pazite. Raje pejte na en server, kateri je že spostavljen, pa je dobro narejen, pa tam roleplayajte, ne začeti vsak drugi nov server delati, ker to pol brez veze, vsak ima bo 10 playerjev, pa pol ste nezadovoljni, zakaj ni igralcev. Ne tega delati. V koncu koncev pa še spoh ne znate narediti, jaz tudi ne znam, zato raje igram na enem, pa sem tam, uživam, pa se imamo fajn. To je to. To je na svet od mene za vas. Ćao.